Kaj mislite? Bomo v prihodnje kmetje lahko tehnološko posodobili svoje kmetije, da zagotovimo dovolj lokalno pridelane hrane? Dobrodošli v evropskih stoječih novicah. Zanimivo je dejstvo, da je na letošnjem razpisu za naložbe v razvoj kmetij kar 91 kmetij ni prejelo finančnih spodbud od 110 prijavljenih. Vseh 91 zavrnjenih kmetij ima za pripravljene projekte vsa ustrezna dovoljenja in del lastnih sredstev, s katerimi bi lahko realizirali projekte. Prav tako je večina teh 91 zavrnjenih kmetij do sedaj namenilo obsežen del lastnih sredstev za izdelavo projektne dokumentacije, pridobitev vseh dovoljenj in plačilo komunalnih prispevkov. Tako smo na kmetijah ostali brez približno 40 milijonov evrov investiranega denarja kmetom, s katerim bi pridobili nova delovna mesta, dodatno razvili obstoječe kmetije, poskrbeli, da mladi kmetje nadaljujejo razvoj slovenskega in evropskega kmetijstva in s tem posledično zagotovili kakovostno in varno slovensko hrano. Evropski poslanec Franz Bogovič je na enem izmed omizij Wilfred Martens Centra za evropske študije poudaril, da v Evropskem parlamentu, pa tudi na odboru Agri, katerega član je, veliko razpravljajo o izzivih prihodnje kmetijske politike na področju povezanim z novimi tehnologijami in metodami v kmetijstvu in seveda v tesni povezavi s tradicijo kmetovanja posamezne države članice EU. Po njegovem mnenju je bistveno večje osredotočenje na manjši prostor, ki ga razumemo kot lokalno. Znotraj širših evropskih okvirov je zato nujno oblikovanje kmetijskih politik in strateških načrtov na ravni posameznih držav članic. Univerzalni modeli zaradi specifike posameznih držav, že same geografske lege, le teh ne morejo biti učinkoviti, je dejal Bogovič. Glede na to, da imamo glede načrtovanja investicij in strateških usmeritev za kmetijstvo s strani države velike možnosti, da si sami s strateškimi usmeritvami usmerjamo kmetijsko politiko, zaradi česar kmetje ne moremo razumeti, zakaj je potrebno premostiti toliko ovir, da bi prišlo do realizacije in večjega razvoja slovenskega kmetijstva. Mar ni naš skupen strateški interes, da nadaljujemo s tehnološko sodobnimi metodami tradicijo kmetovanja, za katero so trdne temelje postavili naši starši. To, kar kmetje s svojimi izkušnjami lahko zelo verodostojno izpostavimo in hkrati zagovarjamo rešitve in strateške usmeritve, zagovarja tudi visoka stroka na področju kmetijstva in tudi vse stanovske organizacije, ki povezujejo slovenske kmete in strokovnjake iz kmetijskega področja, ki vedno znova tudi opozarjajo na aktualno problematiko. Poskrbimo za spremembe in razvoj slovenskega in evropskega podeželja. Ne živite v preteklosti, ne sanjate o prihodnosti, ampak osredotočite se na sedanjost, da bomo skupaj ustvarjali lepšo prihodnost.